drugi. To će biti jedna raketa. Samo treba imati. Napraviti pa onda će ostaviti. Ma tudi Avstrijci imajo tako prosto, ne? Mi pa pri nas pa dve pravili prepišujo en stran, nekaj najdejo, pa prepišujo. Eno, kot bi kupili novo knjigo. Tukaj bi v boksi tako. Eto ti, malo smo mijenjali kočnice i puši ona